Vzroki za propad sedanje vladajoče politike, ki je pred 3 leti nastopala pod gesli Slovenijo je mogoče voditi bolje ali pod gesli odgovorno za spremembe, so v veliki meri povezani ne samo z očitno nesposobnostjo, ampak tudi z arogantnostjo in predvsem z izključevalnostjo. Naj spomnim, da je bila na začetku tega mandata zavrnjena naša ponujena roka sodelovanja s predlogom partnerstva za razvoj in izhod iz krize. Opozarjam na to, da je bilo v prvem delu tega mandata v državnem zboru zavrnjenih na stotine predlaganih protikriznih ukrepov strani Slovenske demokratske stranke. Opozoril bi na to, da je Slovenska demokratska stranka med temi številnimi protikriznimi ukrepi predlagala tudi že v letu 2009 očiščenje bilanc slovenskih bank z ustanovitvijo slabe banke. Spomnite se, kakšni so bili odgovori na ta predlog. Lahko si samo predstavljamo, kje je bilo danes slovensko gospodarstvo, koliko manj težav bi imelo, če bi bil ta predlog sprejet. V mandatu te vladne koalicije je bilo v času splošno priznanja gospodarske krize v državni upravi in v javnem sektorju na novo zaposlenih preko 3000 ljudi. In to v času, ko so številne evropske države zmanjšale zaposlenost v upravi tudi za 30% ali več. Hkrati je ob tem na stotine že zaposlenih sposobnih ljudi z izkušnjami iz vodenja Evropske unije, ostalo neizkoriščenih, nekateri so pristali na cesti, v glavnem pa brez ustreznega mesta in pametnega dela v upravi, kljub temu, da so tam bili in so tudi prejemali plače. Če kdaj potem je po 3 letih mandata sedanje vlade, seveda vsem očitno, da je Slovenijo dejansko mogoče voditi bolje, in je prav tako očitno, da se je tisto geslo odgovornost za spremembe spremenila v odgovornost za hitro propadanje Slovenije. Zaradi tega ni mogoče več pristajati na takšno stanje in čakati v nedogled brez tega, da vidimo občutno škodo, ki nastaja. Ni več časa za kakšnokoli čakanje odločitev o tem, kako naprej mora biti sprejeta pred koncem oziroma pred začetkom sedanjih parlamentarnih počitnic.